Pokopali borca za človekove pravice Nelsona Mandelo. V vasi Kunu v Južnoafriški republiki, kjer je Mandela odraščal, so po 10 dneh žalovanja najprej pripravili žalno slovesnost, na kateri se je zbralo okoli 4500 ljudi. Krsto, pokrito z južnoafriško zastavo, so postavili pred oder, na katerem je poleg velikega portreta pokojnika gorelo še 95 sveč, po ena za vsako leto njegovega življenja. Slovesnosti je prisostovalo veliko pomembnih ljudi, mnogi južnoafričani pa so jo spremljali na velikih zaslonih. Nelsona Mandelo so pokopali v družinski grob, njegovega zadnjega slovesa pa se je udeležilo kar 450 izbranih gostov.